Čau, sva Maja in Laura. In danes v centru Ljubljane ugotavljava, če sploh kdo ve, kaj je neki neki. Kaj je neki neki? Neki neki. Neki neki. Neki neki. Neki neki. Ja. Neki, ja, neki ne. Neki neki, neki, neki. Neki, kar obstaja. Ne veš, kaj bi rekel, pa rečeš neki neki. Ne vem. Neka enačba pri matematiki je danes imel sošolc napisan dobesedno neki neki neki, tako noter v oklepaju. Kaj vam pomeni neki neki? Nič. Kaj bi bilo neki neki? Jaz mislim, da kitajska hrana. A veste, ko imaš žensko zraven, ne, da delaš neki neki, ne, neki neki. Okej, hvala. Spletna stran, kjer so video gor. Nič, v bistvu, kot vse, kar je gor, ne, je zabavno. Jaz vem, kaj je neki neki. Neki neki je nov YouTube kanal, ki ga delamo. To je en hud kanal za mlade. To bo poln zabavnih scen. Cool vsebin. In predvsem zajbanci. Če ti je bil ta video cool, ga lajki. Če bi nam ti rad povedal, če veš kaj neki neki, napiši v komentar. Pa če bi rad še kaj neki neki tacga videl, pa subscribe.